V delovnih okoljih se spremembe dogajajo tako hitro, da jih komaj dohajamo. Spremembe same po sebi pri večini ljudeh izzovejo strah pred neznanim, povzročajo stres, skrbi in izgubo občutka nadzora, izgubo fokusa. In če je sprememb veliko, se ti občutki le še potencirajo. Pa vendar, brez sprememb ni rasti, ni napredka. Zato nima smisla sprememb ignorirati, predolgo odlašati z njimi ali se jim celo izogibati. Če se znamo soočiti z njimi, lahko zmanjšamo nivo stresa, si povrnemo občutek nadzora, predvsem pa nam spremembe lahko postanejo vir uspeha. Pridružite se nam na delavnici, kjer bomo na spremembe pogledali z različnih zornih kotov, se naučili, kako lahko zmanjšamo negativne učinke in izkoristimo prednosti, ki jih prinašajo spremembe. Predvsem pa, kako v kaosu sprememb ohraniti fokus.